Seveda sem bil tisto obdobje nekoliko živčen. Vendar zakaj mislite, da sem nor? Moje čuti niso bili še nikoli tako ostri kot takrat. Naj vam povem, kako je v resnici bilo. Ne spomnim se točno, da mi je ta ideja prvič prešinila pamet. Ampak, ko je nekega dne prišla v možgane, me je preganjala noč in dan. Saj nisem imel nič proti tej ženski. Bil sem njen podnajemnik, bila je krasna oseba. Nikoli mi ni grenila življenja, če sem zamujal stanarino. Prav tako si nisem želel bogatstva njenih staršev. Mislim, da je bila kriva. Prepričan sem, da je bila kriva njena lepota. Lepota, ki mi je uničila življenje. Odločil sem se, da jo bom ubil in se rešil njene lepote enkrat za vselej. Še vedno mislite, da sem nar. Ampak poslušajte, kako sem umor skrbno načrtoval. Nikoli prej nisem bil prijaznejši do lepotice, kakor tisti teden, preden sem jo ubil. Vsako noč sem se splazil v njeno spalnico in to tako previdno, da nisem naredil niti najmanjšega zvoka. Ko sem se prepričal, da resnično spi, sem prižgal luč, žarek pa usmeril na njen božansko lep obraz. To sem počel 7 dni zapovrstjo, ampak je nisem mogel ubiti. Niso se ražil ne. Ampak njeno lepota. Na 8. noč sem začutil celotno svojo moč. Komaj sem čakal na zmagoslavno uničenje njene lepote. Toda morala me je slišati, ker se je skrila pod odejo in zavreščala. Celo uro sem nemo stal v senci, ona pa tudi ni pisala niti besedice. Smrt je napolnjevala prostor, zato sem se odločil, da še zadnjič uzrem njeno lepoto. Njen obraz. Bil je lepši kot kadarkoli poprej. Zmrazilo me je v kosteh, popadel me je hudičev bes, ko sem ga zagledal. V tistem trenutku je v mojo šesa prišel rahel ropot, kakor da bi poslušal cunjo zavito uro. Naglo je postajal vse glasnejše in glasnejše. Čas je, da ženska umre, sem si mislil. Začel sem kričati in se pognal proti njej. Blazino se mi pritisnil na obraz. Otepala se je, vendar ji ni bilo več pomoči. Ko sem iz nje stisnil še zadnjo vež življenja na tem svetu, je tiktakanje počasi popustilo. Zadoščenje je bilo moje, kajti njena lepota me ne bo več preganjala. A še vedno mislite, da sem nor? Poslušajte, kako modro sem ravnal za tem. Najprej sem jo razsekal na koščke. Na sredi dnevne sobe sem naredil luknjo v tla, vanjo zmetal ostanke lepotice, vse skupaj popravil ter čez nov parket položil še čisto svež tepih. Ko sem končal z delom, je bila ura 4 zjutraj. Malo zatem sem slišal trkanje na vhodnih vratih. Bila sta 2 policaja. Rekla sta, da je sosed slišal žensko vreščanje. Nasmehnil sem se ter jo povabil naprej, česa bi se sploh lahko bal. V dnevni sobi sem ima samozavestno predstavil moj alibi, in sicer, da je za vreščanje kriva televizija, moja cimra pa je odšla na počitnice kolegicam. Sam sem sedel ravno nad mestom, kamor sem zakopal mrtvaka. Po dobri uri kramljanja nihče ni posumil mojo zgodbo. Vendar pa sem se jo kar naenkrat želel znebiti. Kajti zopet sem zaslišal tisto nadležno tiktakanje. Sprva potiho, nato vedno glasneje. Pričel sem hitreje govoriti
Zmanjkovalo mi je zraka. Teže sem požeral slino. Prijel sem se za ušesa, ker nisem zdržal ropotanja. Kako je možno, da ga policaja ne slišite? Ali pa ste ga slišala? Posmehovala sta se moji grozi. Nisem več mogel gledati njunih ostudnih obrazov. Padel sem na tla. Konec je bilo z menoj. Tiktakanje je vztrajno naraščalo. Bilo je kot v skladbi Richarda Wagnerja. Moral sem zakričati ali umreti. Priznam, sem zaupil. Razbil sem tla, ter vem pa vlekel srce. Tukaj ga imata, sem rekel. Tiktakanje je bilo utripanje srca. Že spet ga slišam. Tvoje srce je v srbu žgane!